varuj nas in druge udeležence v prometu pred nevarnostmi in nezgodami. Varuj nas pred nepazljivostjo, lahkomiselnostjo in naglico. Utrdi v nas zavest odgovornosti in naj se z vsake poti srečno pripeljemo domov. S temi besedami je mirnopeški župnik povzel razmišljanja večine motoristov, ki si želijo predvsem varno in srečno sezono. Da ne bi bilo nesreč, pa da bi previdno vozil, no. Pa vi? Pa počas pa sigurno, se da več pride. Bi rekel, vsi moramo malo pametnuca, pa bo tukaj v redu za vse. Sezona bo super, upamo, da bo vsaj vikendi sončni, da bomo lahko se malo pelali. Sve, po pameti. Srečno vožno vsem celo leto, da bi se srečno vozil. Pa ti več kilometrov. Ti več kilometrov, da kukaj mi naredimo. Predvsem srečno in varno vožnjo, po pameti. Če bo to, bo pa vse, ne? Nema veze, kako vreme. Motoristo vreme ne moti. Glavno, da je čaka, glavno, da je dosti ljudi, glavno, da se srečamo stari prijatelji. To je tisto po zimi, čez zimo nas ni. Bo pa prijemo sem, pa se malo družimo, malo veselimo. Malo nam je fajn. Letošnja rdeča nit srečanja je beseda prijateljstvo v pravem pomenu besede. In da se zavedamo, da samo prijateljstvo med motoristi lahko goji prava čustva, prave odnose, tako na cesti kot izven cesti. Prireditev je skozi vsa leta postala izredno pomembna tudi za prepoznavnost Mirne peči, saj je vedno množično obiskana. To je za Mirno peč veliko pomeni, kajti tukaj pride ljudje iz vseh koncev Slovenije na ta način dobijo Mirna peč svojo veliko prepoznavnost. Zato bi se ob tej prilike vredno tudi zahvalil vsem organizatorjem, ki kljub vremenu, ki je včasih slabše, včasih boljše, se potrudi in organizacija spelje na takem nivoju. Motoristi so šibkejši člen v prometu in želimo vsem varno vožnjo v celo leto. Pa morajo se tudi sami zavedati, da so manj vidni v prometu kot avtomobilisti in da morajo tudi sami poskrbeti za svojo varnost. Lani je na slovenskih cestah izgubilo življenje 17 motoristov, kar je manj kot leto prej. Vzdušje letos je primerno in verjamem, da se bomo motoristi zavedali svoje majhnosti v prometu in se bomo izogibali nesrečam in mogoče ob koncu leta res statistika pove, da je zopet boljše kot prejšnja leta. Velika želja vseh pa je, da bi v bližnji prihodnosti lahko praznovali leto, ko na naših cestah ne bi usahnilo življenje niti enega motorista.